V moško skupino sem prišel, ker sem iskal v bistvu zdravo moško družbo, ki ni pač povezana s šankom. Moram reči, da sem tukaj dobil več, kot sem nekako si upal pričakovati. Postavil sem si in začel z zdravimi navadami, predvsem mi pomaga spodbuda, podpora, ki je sicer vem, da sem nekako, da moram narediti, da je fino, da naredim, ampak brez te spodbude, brez teh neke dobro namerne podpore mi prej ni nekako uspeval. Zdaj je pa to precej lažje, tako da se povsod pozna pri odnosih, pri samozavesti, predvsem pa pač življenju nasploh. Tako da definitivno je moška skupina pravo okolje za ljudi, ki hočejo, oziroma hočemo rasti. Hvala.